Najprej vsem seveda lep pozdrav. Zadovoljna sem, da je danes taka udeležba, ne samo, da je taka udeležba tu, da tudi spremljajo ljudje preko interneta, ker je bil interes za udeležbo dosti večji, kot je tukaj mest. Posebno zadovoljstvo mi seveda je, da so se poleg naših kmetijskih socialnih partnerjev udeležili tudi predstavniki drugih ministrstv, nevladnih organizacij z drugih področji, naravovarstva in podobno, in seveda poslanci državnega zbora. Ampak najprej seveda upam, da ne pričakujete, da bom povzela, ampak mogoče nekaj zaključnih misli in tudi nekaj svojih misli in komentarjev. Začnem pa seveda zahvalo. Najprej se želim zahvaliti kolegici, če mi dovoli, da jo tako naslovim, vendar je bila naša državna sekretarka, zdaj je predstavnica Evropske komisije, torej zahvala magistri Branki Tome, ki je prišla iz Bruslja, da nam je podala bruseljski vidik. Zahvala gre seveda tudi vsem panelistom, moderatorju in ne nazadnje našim sodelavcem, ki so danes svojo legitimno pravico do štrajka, ja, do stavke, žrtvovali za to, da so solidarno pač omogočali izvedbo te današnje okrogle mize in s tem izkazali solidarnost do druge legitimne pravice in pričakovanj kmetov do prihodne skupne kmetijske politike. Kako bi lahko povzeli današnja razmišljanja, ki so bila sicer različna, ampak jih lahko strnemo v ene skupne misli? Mislim, da lahko to, kar je minister uvodoma povedal in nakazal nekje glavne cilje in pričakovanja od skupne kmetijske politike, svojega vidika, da je temu sledila tudi potem razprava, tako panelistov kot udeležencev, bolj ali manj. Da najbrž ni v dvorani nikogar, ki se ne bi strinjal s tem, da ima skupna kmetijska politika pomembno nalogo, da na nek način z instrumenti in predvsem z ustreznim proračunom podpre to, kar se nalaga kmetijstvu. Ne samo, da se pač ohranja kmetijska pridelava, ohranja podeželje, poseljenost, kulturna krajina, ampak da kmetijstvo pomembno prispeva k temu, da ohranjamo naravo in okolje in da blažimo podnebne spremembe. Zakaj je pomembno, da ohranimo naravo? Ne zaradi tega, ker imamo, tu bi mogoče še jaz dodala, ne zato, ker imamo take obveze do Evropske unije, ampak zato, ker je to naša vrednota in prednost pred tistimi, ki tega več nimajo. In kar ne nazadnje lahko tudi zelo dobro izkoristi kmetijstvo. Če smo govorili o kmetijskih proizvodih više dodane vrednosti, imamo dosti večjo kredibilnost, ko se zavzemamo za to, če izhajamo iz tega, kako imamo ohranjeno naravo in okolje, vodo. Kot prva misel. Drugo, tudi je bilo večkrat zelo izraženo in tukaj bi še podprla kolegico z naravovarstva, ki je rekla, ki je tudi izpostavila poleg kmetov, kako je pomembno, da ohranjamo kmetijstvo predvsem, oziroma da pripoznamo večje stroške kmetovanja na območjih z omejenimi dejavniki in kako je pomembno, da kljub temu, da imamo tam dejansko visoke stroške proizvodne, to ohranjamo s temi plačili, ki te stroške izravnavajo ali pa ta izpad dohodka izravnavajo. In zelo zanimiva se mi zdela ta misel, da bi poleg drugih večjih stroškov, ki jih priznava ta ukrep, morda razmislili, da bi tudi uveljavljali ali pa poskušali v to vgraditi tudi više stroške zaradi varovanja narave na teh območjih, če sem prav razumela, ker je ta ukrep razmeroma dosti bolj enostaven kot kakšni drugi ukrepi, bi bilo mogoče za razmisliti o tem, kako lahko ga nadgradimo tudi v tej smeri. Potem, profesor se je dosti razgovoril o tem in naš predsednik sveta o pomenu znanja, temu lahko seveda samo pritrdimo. In ne morem si predstavljati razvoja in jaz se strinjam s tem, da moramo mogoče odstopati od te, da moramo to besedo samo oskrbe počasi zamenjati ali pa bolj razvojno naravnati. In da ni vse v številkah, a ne, ampak v tem, kaj ta, gre za to, da izkoristimo potencial, ki ga imamo, kakršnega ga pač imamo. In vedno bomo imeli samo oskrbo seveda za določene proizvode, nad 100%, ker imamo pač take pogoje in 2/3 travinja.
in drugod bomo imeli mogoče manjšo, ampak ključno je to po mojem mnenju, da govorimo o primernem razvoju in primernem izkoristku potencijalov našega podeželja. Jaz se ne bom ustavljala pri novem izvedbenem modelu, zavedam se pa stik, ki ga prinaša, zavedam se tega, da če ne bo bolj enostaven, ne zavedam, ampak posebej izpostavljam ravno zaradi tega, da sliši tudi predstavnica Evropske komisije, če bo nov izvedben model ali pa če bo nov ta strateški načrt, če bo njegova priprava tako zahtevna, kot je program razvoja podeželja, ali pa njegova sprememba tako zahtevna, ali pa potem še merila za izvajanje, tako zahteven proces, potem smo si mlinski kamen okrog vratu, ali kako se temu reče, s tem, ampak verjamem, da ni to namen komisije. Namen komisije je zadevo poenostaviti, nimamo pa najboljših izkušenj s tem, kako pristopimo poenostavitvam, ampak sama se samo pač pridružujem tem pozivom in izražam skrb v imenu po mojem tako kmetov kot nas, kot administracije, da naj bo res nov sistem enostaven, ampak druga past je pa seveda ta, je pa ta odgovornost, ki se prenaša na države članice, da sama poišče to, kar rabi. Jaz bi rekla, da je današnja razprava pokazala nekaj tega, s čim smo nezadovoljni in kaj bi radi, tako kot je razpravo začel profesor Erjavc. Tako da smo na tej poti. Jaz sem zadovoljna, da se nismo toliko vrteli okrog tega, kaj je piše v sporočilo, pa kaj ne piše v sporočilo, ampak da smo že obrnjeni kaj na to, kaj rabimo. Ampak v vsakem primeru bomo rabili konsens in več kot bomo imeli tukaj svobode, večjo bomo imeli tudi odgovornost. Mi kot politika, nevladne organizacije, ki predstavljajo vse kmete, da bomo vsi skupaj to odgovornost izrazili na način, da bo to dobro za kmetijstvo nasplošno, za javnost, za širšo javnost, za čim širšo tudi javnost in potrošnika, da ne bo potem to, bi rekla, tekmovanje interesov in moči, kazanje mišic. Potem, glede konkretnih ukrepov, mislim, da je to čisto jasno stališče, da neposredna plačila potrebujemo, da je njihov pomen za stabilizacijo dohodka kmetov temelen in da si brez tega ne moramo predstavljati spopadanja kmetijstva z vsemi nihanji, ki jih prinašajo tako podnebne spremembe kot tržna nihanja in da so temeljni stabilizator in da morajo to vlogo tudi naprej ohraniti. Razumem in slišam to, da naj bodo, ko govorimo o njihovi ciljnosti, da imamo v mislih, da so vsaj v enem delu proizvodna vezana. Mimo grede, mi imamo največji dovoljen odstotek za proizvodno vezavo po sedanji uredbi, v celoti pač ta odstotek izkoriščamo in da morajo tudi druge cilje pokriti, kot so mladi, podpora mladim, majhnim kmetijam, varovanje okolja in morda še drugim ciljem. Glede območij z omenjenimi dejavniki sem že nekaj rekla, ne bom več se tu ustavljala. Bi pa želela se morda pri mladih ustaviti. Mi imamo dejansko akcijski načrt s 30 ukrepi in samo nekaj od teh ukrepov, vse ukrepe, ki jih omogoča skupna kmetijska politika, imamo v polni meri uveljavljene za mlade kmete. Ni pa to dovolj in tukaj strinjam se s tem, kar je povedala gospa Branka Tome in kar je zapisano v sporočilu Evropske komisije čisto jasno. Za boljši položaj mladih kmetov so potrebni tudi nacionalni ukrepi. Ni dovolj skupna kmetijska politika. In jaz sem vesela, da so vsaj v prvem delu, zdaj ne vidim več, da so bili tudi zraven predstavniki nekaterih ministrstv, ki včasih tega ne razumejo in menijo, da je treba ta poseben položaj kmetov, ko gre za davčna ali pa socialna vprašanja, mislim, ki to problematizirajo in menijo, da jih je treba izenačiti z drugimi dejavnostmi. Po mojem mnenju je treba kvečemu v drugo smer. Skratka, z ustreznimi inštrumenti, tudi davčne in socialne politike, več priložnosti za mlade kmete in večjo spodbudo. In tukaj se moram pravzaprav, ne glede na to, da razumem tudi položaj ljudi,
Jaz sem bila zdaj že na več kmetijah, ko so starši, ki so predali kmetijo, mlajši kot jaz. Se pravi, in razumem njihovo skrb, ki je penzija. Po drugi strani razumem pa tudi mlade, kako se počutijo, če pri 30-ih, 40-ih letih oni ne vejo, kdo bo njih preživel, ne, in kaj bo njihova usoda. Tako da tukaj moramo gledati z obeh strani seveda to situacijo in po mojem mnenju je ključno dosti graditi tudi čist na tem, prvič na to, da je splošno družbeno okolje naklonjeno kmetijstvu, da se počutijo mladi ali pa stari varne in drugo na tem medsebojnem zaupanju in na odnosih na kmetiji. K čemu mimo grede ne samo Zveza mladih, mislim, da to ogromno prispeva Zveza kmetic Slovenije. Potem bi se dotaknila nečesa, kar ni skupna kmetijska politika, je pa bilo zelo dobro izpostavljeno kmetijska zemljišča. Čeprav je tukaj že profesor Erjavc nekaj o tem povedal, ampak bi želela povedati to, da kmetijska zemljiška politika ni nekaj, kar s čimer bi se ukvarjali na evropski ravni, je pa pripoznano tudi na evropski ravni, da imamo težave s preprečevanjem izgub zemljišč kmetijskih zaradi pozidave in izgub kakovosti zaradi erozije ali pa kakšnih drugih negativnih vplivov. Ni pa tam nekih inštrumentov, razen ko govorimo o eroziji, recimo, pa na drugi strani okoljskih ukrepov. Ampak nekaj je ključno. Povsod po Evropi, ne samo v Sloveniji, se srečujemo z vedno večjim pojavom špekulativnih nakupov kmetijskih zemljišč, s pojavom, da zemljišča prihajajo v last tistih kot kapitala, ne, da jih pač imajo v lasti ljudje, ki niso kmete in potem oddajajo in to seveda spravlja kmete v nemogoč položaj. In jaz sem zadovoljna, pač, ali pa pač tukaj res mislim, da je dobro došlo, da je Evropska komisija vendarle dala neke smernice, kakšne inštrumente lahko država uporabi za zaščito kmetijskih zemljišč v tem smislu, da ostajajo v rokah kmetov, pri čemer je seveda edina omejitev, da ne uvaja ukrepov, ki bi razlikoval, ki bi bili pač omejevalni, pa bi pri teh omejitvah razlikoval med državljani različnih držav ali pa glede na to, odkot ima nekdo stalno bivališče. Skratka, ne smejo biti diskriminatorni v tem segmentu, kar se tiče prostega pretoka kapitala. Drugače pa država ima možnosti, vi veste vsi, da imamo tudi o tem razpravo in da nas tukaj tudi še čaka določeno delo, da te inštrumente, ki jih že zdaj imamo, v bistvu krepimo in preprečimo, da bi šla smer še bolj v to, ker kmete ne bojo nikoli mogli pač kapitalsko konkurirati ali pa biti tukaj močni kot kakšni drugi last, pač, ne vem, kot finančni skladi, zavarovalnice, ne vem, kdo še vse ne kupuje kmetijskih zemljišč drugod po Evropi, pa nas mogoče še to ni tukaj izraženo. Zdaj, zadovoljna sem, da se je zelo izrazila ta potreba potem, da se pogleda v to, kako se, kakšne imamo mehanizme glede razporejanja dodane vrednosti v verigi od primarnega predelovalca naprej do zadnjega člena, do trgovca. Zdaj imamo, v parlamentu je zakon o kmetijstvu, ki naj bi na tem področju dal nek prispevek, jaz se veselim, da bo tudi na evropski ravni zakonodajni predlog, preden bo spred, bo najbrž vseeno še nekaj časa trajalo, zato jaz upam, da bomo v Sloveniji lahko to uspešno implementirali in potem v bistvu še nadgradili, če bo potrebno, ko bo dan še evropski okvir. In če zaključim morda pri tem, vprašanju, ki ga je izpostavila gospa Ole v pomenu ženske, sem zadovoljna, da se je Zveza kmetic pridružila v svet za kmetijstvo in razvoj kot članica. Zdaj spremembo zakona bo še formalno potrditev. Ženske niso enakopravne niti v kmetijstvu, več ženske v kmetijstvu zaposlenih kot je lastnic. In če povem sam podatek čisto iz zadnjega razpisa za mlade prevzemnice, je bilo samo 20% mladih prevzemnic. Drugo so bili pač moški prevzemniki. Tako da je treba razmišljati tudi o tem,
o položaju, ki ga imajo ženske v kmetijstvu. Če pa gledamo statistične podatke o tem, koliko opravijo dela na kmetiji, pa statistični podatki zelo iz glave ne bom vedela, ampak mogoče imamo koga iz Sursa tukaj, pa je dejansko delež žensk, ko pa gre za delo na kmetiji, večji kot delež moških, tako da v tem smislu bi bilo morda tudi sporočilo za prihodno skupno kmetijsko politiko, da je v smislu priznavanja pač vloge žensk, ki jo dejansko imajo v kmetijstvu, da se tudi pri spodbudah, morda pri kriterijih in merilih pripozna oziroma pač daje neka prednost za to, da se olajša položaj žensk na kmetiji. Na tej točki svoja razmišljanja zaključujem. To je bila šele prva od večjih javnih razprav. Nadaljevali bomo delo po posameznih področjih. Kmalo bi pozabila, ko sem se spomnila na ta tri področja, na katerih bomo delali, sem pozabila na razpravo gospoda Šostarja. To, kar je povedal, da skrb za podeželje ne more biti samo skrb programa razvoja podeželja, pa skupne kmetijske politike in kmetijskega resorja, s tem se v celoti strinjam. In jaz sicer menim in se tudi strinjam z vašo oceno, da je bil pomemben korak narejen, ko smo inštrument LIDER okrepili, nadgradili v ta CLRD, kakor mu rečemo s to grdo pač neko kratico, ker smo zraven tudi pridobili Evropski regionalni sklad in v bistvu sredstva za ta inštrument potrojili napram preteklem obdobju. To je pozitivno. Strinjam se tudi s tem, da imamo veliko več težav administrativnih ali pa zatikanj, kot je bilo prej, ker sta pač dva sklada in različna pravila in ta švedski primer, ki ste ga izpostavili, si apsolutno velja pogledati in pritegniti, tu hočem zaključati, jaz mislim, da smo se mi kot kmetijski resor izredno prizadevali, da smo pridobili v ta inštrument Evropski regionalni sklad in Ministrstvo za gospodarstvo. To je bila kar nekaj časa ta vaja. In razumem vašo pobudo in se strinjam z njo, da do naslednje perspektive naredimo enak napor še do Ministrstva za delo, da se vključi še Evropski socialni sklad in se na ta način tudi pridobi okrepi ta inštrument in mogoče posebne probleme naslovi, ki smo jih tudi izpostavili tako v zvezi z ženskami, mladimi in drugimi kmeti. Hvala lepa vsem za konstruktivno razpravo. Vabljeni ste, da se vključujete potem v te tematske razprave in oblikovana bo pa tudi seveda posebna delovna skupina za pripravo stališč, ne samo do sporočila, ampak potem seveda do zakonodajnih predlogov in do posameznih izvedbenih rešitev. Še enkrat vsem hvala in lep dan.